Organizacija Združenih narodov v svojem novem poročilu opozarja, da se kriza na Haitiju zaradi korupcije in nasilja še vedno poglablja. Od začetka letošnjega leta je zaradi oboroženih tolp življenje izgubilo že več kot 1500 ljudi, več kot 800 oseb pa je bilo ranjenih. Visoki predstavnik Združenih narodov za človekove pravice Volker Türk je razmere zato opisal kot kataklizmične. Pretresljivo je, da kljub grozljivim razmeram na Haiti še vedno prihaja novo orožje. Pozivam k učinkovitejšemu izvajanju embarga na orožje. Ponovno poudarjam, da je treba v državo nujno napotiti večnacionalno varnostno podporno misijo, ki bo nacionalni policiji pomagala ustaviti nasilje. Situacija je bila zaskrbljujoča že lani, ko je v celem letu zaradi nasilja umrlo 4451 ljudi, tovrstni incidenti pa so se znova začeli stopnjevati februarja letos, ko so tolpe, ki nadzorujejo velik del prestolnice, zahtevale odstop premijeja Ariela Henrija. Podatki kažejo, da je med žrtvami zločincev veliko žensk in otrok, ki iz strahu pred maščevanjem ne upajo zapustiti tolp, ki so se jim bili prisiljeni pridružiti. Gre tako za dečke kot tudi za dekleta. Tolpe še naprej uporabljajo spolno nasilje, da bi brutalno kaznovale in nadzirale ljudi. Nekatere ženske so prisiljene v izkoriščevalske spolne odnose s člani tolp. Poleg tega posilstvo ugrabljenih talcev še vedno uporabljajo za to, da bi družine prisilili k plačilu odkupnine. Otroke še naprej novačijo in zlorabljajo. Vse te prakse so nezaslišane in jih je treba takoj ustaviti. Dosedanji premier Ariel Henry je pred nekaj tedni sicer napovedal svoj odstop in sporočil, da bo oblikovana prehodna vlada. Nekateri prebivalci prestolnice so pravico med tem vzeli v svoje roke in se pred oboroženimi tolpami vedno pogosteje branijo z nasiljem. Letos je bilo linčenih že vsaj 59 ljudi. Danes se morajo Haitijci združiti, da bi rešili to krizo. Usodo moramo vzeti v svoje roke, če želimo, da bo država delovala. Kenija, ki se je lani zavezala, da bo na Haitiju vodila mednarodno mirovno misijo Združenih narodov s svojimi načrti, zaenkrat odlaša. Ko pa se bo misija začela, bo po navedbah Združenih narodov ključnega pomena, da v izvajanje svojih dejavnosti učinkovito vključi človekove pravice in vzpostavi mehanizem za ublažitev in zmanjšanje škode.